Oh Dieu. Ja. Policija je včeraj zamenjala direktorja. Zdaj je Velički, Makedonec ali Srb, ne vem. Nima glih slovenskih poteznih, obraznih potez. In do smrti povozil enega človeka pred ne vem kolikimi leti, ne. Ta človek. Ta bo zdaj vodil plave angele. Tako da hudič zbira skupaj bando za tole zadnjo bitko. Angeli pa tudi zbirajo vojsko, ne? In angeli bodo zmagali. Zato, ker je tako napisano v Svetem pismu. Pa ne hodimo v cerkev. Vi rešujete težave, ki jih sami ustvarjate. Nobenemu ne bi bilo treba hoditi v službo. Nobenemu ne bi bilo treba za druge težave skrbeti, če bi poslušali tega, ki je naredil zemljo. Pa dajte ga vprašati, kako je to naredil. Svet vodijo satanisti, lažnivci, banda pokvarjena, ki dela genocid na zemlji. Zdaj vam bom dal eno rešitev. Če danes začnete delati na svojem vrtu, rabite ga pa en hektar. Ne? Zemlja je pa dosti v Sloveniji. Ker za preživeti za enega je 400 kvadratnih metrov, da si pridelaš hrano, dovolj. Moj prijatelj, Meško, Kristofer, tam na dol bliz Komne doma, z brado ga poznate, ne? Zelo vreden možakar, modrec, si je vzel čas in zračunal, da ima sklad kmetijskih zemljišč. Tolk neobdelane zemlje, ko so jo komunisti pokradali po drugi svetovni vojni od kapitalistov, ampak ti komunisti so zdaj sami kapitalisti ratali. Ista figa, konjska, smrdljiva. Se pravi, 500 kvadratov bi lahko vsak dobil od sklada kmetijskih zemljišč. Toliko imajo neobdelane zemlje. Sklad kmetijskih zemljišč so prihvatizirali Marina Omahan SP. Število zaposlenih nič. Pred 4 leti so vrgli na cesto zadnjih 5 informatikov, da se skrijejo evidence, koliko je zemlje. No in zdaj na tej državni zemlji, ne, sodniki, oziroma ena sodnica, Tina Brenčič, na črno postavi svojo hišo. To je banda hudičeva, razumete? Oni ne poznajo Boga, oni poznajo. Oni so sami bogovi. Ampak Bog je. Joj, koliko boste vi nasrkali, fantje, punce, ej. Zemlja se bo zatresla cela, vi sploh ne veste, kaj se bo zgodilo. In to mislite, da bo vam pomagal? Če ne boste padli na kolena in prosili za odpuščanje, vi vas ne bo čez 7 let na zemlji. To bo tako precizna selekcija angelov, da tudi šivanka ne bo zgubljena. Zdaj, največji hudič v Sloveniji, ki je pa največ ljudi pogubil duševno in telesno, je pa RKC. Ta je pa največ zemlje pokradla. Pa skozi 2000-letno zgodovino največ ljudi pobila. Ne? Razumete? Jaz sem bil noter. To je indoktrinacija, hujška stalinizem. Vse, kar oni govorijo, pa še to ne, kar govorijo. Veliki laži. Grejo se satanizem. Ne, Jezus je rekel, natančno jih upoštevajte po njih delih, se pa ne ravnajte. Ampak jih ne natančno upoštevajte, ker tudi teorija in sveti spisi so že veliko ponarejeni. Če je Bog naredil nebo in zemljo, kakor so si ti duhovniki zapisali na teološki fakulteti, ne, potem je Bog lastnik, potem ni RKC lastnik. In obtožuje, obsoja RKC, ne, Rimokatoliško cerkev, ki ima največ zemljišč, da je soodgovorna za rodomor na slovenski zemlji.
oziroma najbolj odgovorni. Rimokatoliška cerkev s toliko zemlje bi lahko v enem letu rešila vso revščino. Oni pa molijo k Bogu, sami pa zadržujejo svojo, kjer mu Bogu molite, sami pa zadržujejo tisoče hektarov. Lansko leto sem bil priča, kako so dvakrat na teden peljali 45 vagonov hladovine, sem rekel, iz Pokluke v Avstrijo. Ja, ko pa sem prosil duhovnika v zasipu, Matijo, če mi podari brezplačno košček zemlje, da si bom sam predelal hrano, je pa rekel, da nima zemlje. Isto je rekel duhovnik na Dovjem. Obsojam vse duhovnike. Vi greste v peko, če ne boste zemlje podelili tako zelo Slovencem letos, ker bo vojna in ker bo lakota in ker bo klanje. Klanje bo zaradi vas duhovnikov, ker imate trdo srce, ker vam je ego nebol, v vesolje se. Izprašajte malo svojo vero. Božja sodba bo letos pri vas. 100%. Boste dobili batine. Imam prijatelja, ki že 3 leta živi pod mostom. Pod viaduktom. Ga ni duhovnika, da bi mu pomagal. Pa kakšna vera je to? Vera brez del je mrtva. Zdaj pa vsi policisti, ki tole vidite, dajte poskrbeti, da bojo vsi duhovniki tole videli. Ne? Natančno sem prebral Sveto pismo. Ugotovil sem, da manjka 16 stavkov, da se jih vrgli ven. Med drugim tudi najpomembnejši stavek. Sin človeku je prišel na zemljo, da reši tisto, kar je bilo izgubljeno. Zdaj le prevajam knjigo o Enohu, ki govori o velikanih in padlih angelih. Zagotavljam vam, da bo letos cerkev izgubila vso zemlje in čez 7 let bojo vsi v Sloveniji v penzionu na svoji zemlji. In ni razloga, da Cerar včeraj vzame še milijardo in en koliko kredita. Pa zakaj se vi kreditirate, norci? Zakaj se vi kreditirate? Cerar, sam boš plačal tale milijardo. Vsi in Bratuškova in Pahor in vsi teli, ki ste podpisovali kredite, sami jih boste plačali. Niste spisali referenduma, niste prašali ljudi, a bi vzeli kredit ali bomo drugače. Sami, tisti, ki ste podpisali, boste plačali ta kredit. Da vam je jasno. In ne vznemirajte več ljudi, ker vas bomo nesli dol. Policisti pa, ki ste nastavljeni od politikov, sram ne vas bo, da ljudje gledate in crkujejo. Božja sodba bo prišla. Zdaj, policisti, tisti, ki se boste postavili na stran ljudstva, boste rešeni. Tisti, ki boste še naprej podpirali te, ki kradejo milijarde. Boste pa pod zemljo. In to slok malo. A mislite, da angelov pa ni na zemlji? Oso so. In premagali vas bojo. Ko Bog je zemljo naredil, je rekel, brezplačno je. Morate se malo poučiti. Satanisti vodijo svet. Satanisti so pa vsi lažnivci na visokih položajih. A vam je to jasno zdaj? Rešitve so, priberte si Anastasijo, ki jo je Bog vzgajal, svetleča krogla, bo je vojska hotla obiti, jo niso mogli. En hektar zemlje je dost za eno družino, posadite 300 rastlin gor, ne bakrene, pa ne železne, pa ne kovinske, pa ne zelene ograje, ampak zeleno ograjo. Posadite si sadne drevesa za ograjo. V 3 slojih sadna drevesa, grmičevje, jagodičevje, vrt, vodni izvir, okrog zagradiš, brunarca postaviš iz pokljuških smrek, ki jih bomo zdaj nazaj vzeli ljudje, ker je to naše. In nobeno nam treba hoditi v službo. Vi komunisti, pa ne komunisti, vi, ki ste zran, kapitalisti ste zdaj, ne? Kapitalizem pomeni pohleb. Zdaj jaz ne vem, a vi jeste denar? A jeste denar? A se to da posaditi? A se to da... A se to da jesti, tako? A boste jedeli jabuka? Vi tiskate denar in služite s kemikalijem. S kemikalijem. 16% ljudi po svetu je zdaj že pedrov, pa lezbik, pa neplodnik, zaradi kemikalij. Dotično je to bisfenola. In o tem sem jaz govoril že več kot 2 let nazaj. Vsaj 3 leta. Po
Poslal sem na vlado, da je kemikalija bisfenola iz plastenk odgovorna za to, da imamo tok Pedro. Ni bilo odgovora. Predlagam vladi, ne? Poglejte si tam, predlagam vladi, kjer predlogi so bili dani. Nimate pojma in sprašujete ljudi, kako boste vodili državo. Vi sprašujete ljudi. Pa sami ste se postavili gor, da boste vodili državo. Kaj si sprašujete ljudi? Umaknite se. Ljudje imajo že pripravljene nože, kole, razumeš, orožje. A hočete klanje? A hočete klanje? A rabimo to? A ste res taki butalci? Ne rabimo klanja. Pa tudi vi, ki ste zdaj poslanci, ne rabite sploh hoditi v parlament, ker nič ne rešujete, vi drek mešate. Modrost vas je zapustila, zato ker imate toliko strupa v hrani noter, da se vam je IQ zmanjšal. In to je dokazano. Vam bom pripel posnetek, da so s kemikalijem zmanjšali tej generaciji IQ za 7 točk. Vi štekate, ne štekate, a ne? A mene boste hoteli ubiti. Tisti, ki se bo mene dotaknil, bo mrtev. Zato, ker Bog ne bo pustil, da me ubijete brez posledic. Pa kjer ga se vi bojite? Pa komu, od koga vi kredit jemljete? A vi veste, da imamo največjo samomorilnost. In to že od časa kraljevine Jugoslavije v Sloveniji. Ker pa to ni bilo značilno za Avstro-Ogrsko. Največja samomorilnost. In zdaj v tej Jugoslaviji, ko so Srbi prevzeli vse zvezno vlado, ne, zvezna policija pa vojska, ne, zakaj smo šli mi ven iz Jugoslavije? Zato, ko ste nas 1917 ga okupirali srbska banda. Mi nismo Jugoslavijo uničili. Mi smo hoteli svojo državo, ker ste nas okupirali Srbi. Je to jasno? In ker vas nismo sterali na vlak, 91 ga ste zdaj nam uničili kulturo. Skoraj. Ma ne boste uničili Slovenca. Je prepameten, ne prepameten. Slovenc je moder. Modrost je od Boga. Pamet je pa od hudiča. Pa razumete vi to? Glejte, jaz bom delil vse informacije, da pridejo vsi v 7 letih do penziona. Bo pa treba delati, vsak si bo posadil sam 300 rastlin. Pisarniških služb več ne bo, ne. Pokoj pa bo, da priznate resnico. Ker tisti, ki bo lagal, ga bo zvil in bo umrl. Zvil ga bo. Spat ne bo mogel. Ne. Strah ga bo. Tle ga bo črvičal, razumeš. Žena se bo skurbala. Dec bo začel piti. V temi boste tavali. Jaz spremljam novice po svetu, kaj se dogaja. Natančno se vse izpolnjuje, kar je v prerokbah napisano. Zdaj smo v času razvoditja. Šesti zvitek se je odvil. A vi sam Nostradamusa poslušate. Jaz še kakšnega drugega. Ej, prišli smo do konca. Slovenija je lahko Noetova barka v tej zbirki zdaj, kaj bo. Noetova barka. Druga Švica. Zahtevam, imamo čisto vse argumente, da gremo ven iz Evropske unije, ker so nam dali usilali tok zakonov, ki delajo rodomor in gospodarsko represijo in prepoved nabiranja zelišč in takih neumnosti. Ne bomo se več sklicevali na Evropo, zdaj boste vi odgovorni na ministrstvu za kmetijstvo. Doktor Janez Posedi, ti boš prvi odgovarjal za rodomor. In Židan tudi za rodomor, minister. Dokazano, 200 000 ljudi umre zaradi posledic umetnega gnoja, glifosata. In ti naši poslanci so še naprej potrdili uporabo v Evropski uniji. Mi ne rabimo ne Beograda, pa ne Bruslja ne rabimo. V Sloveniji se bomo sami preživeli. A vam je to jasno? Pa kakšen globalni trg? Globalni trg je namenjen samo zato, da se vzpostavi svetovna hudičeva vlada.
In vse ljudi hočejo čipirati. In jih tudi bojo. Zdaj pa Slovenci, odločite se. A hočete imeti tatu v roki, koliko so ga imeli v Auschwitzu, s tem, da bo digitalen, da vam bojo prevzeli možgane? Ali gremo ven iz Evropske unije? Ven iz NATO bomo šli zato, ker Slovenci nikoli nismo napadali nobenih dežel zadnjih 1000 let. Zato se je Slovenija tudi tako skrčila. Šele ko smo šli v NATO, so nas poslali v Afganistan, da tam streljamo na talibane. Talibani smo mi. Da smo podizvajalci ameriške genocidne vlade, ki je uničila 60 držav in napadla po drugi svetovni vojni. To sta že dve organizacije, s katerih bomo šli ven. Ta tretja je pa Združeni narodi. Zato, ker Združeni narodi pa vodijo bankirji in sama satanistična banda, ki žrtvujejo otroke na oltarjih in jih kolejo in jih jejo. In vsi, ko boste hoteli v tem njihovemu sistemu živeti, boste mogli imeti čip in nadzirali vam bojo možgane. Hujš bo kot v Auschwitzu. In zato vam priporočam, da se obrnete, da se dajte se prašati, vsak za sebe naj se praša nekje v gozdu, Boga, ti res obstajaš. Oče, a si ti res obstajaš. Dajte naredite to domačo nalogo, preden boste začeli streljati po Slovencih, pa jih zapirati. Ker to, kar se dogaja po svetu, jaz ne bom gledal. Jaz ne bom gledal. Ne bom gledal. Ker je to butalsko. Zelo butalsko. In bom tudi se zmenil z očetom, da boste vi kaznovani. Sem se že zmenil. A mislite, da je meni problem umreti? Tole, kar imate vi tle v Sloveniji, to je peko. Peko je to. To ni življenje. To ni življenje. Vi sedite po pisarnah in priblagate papirje, ljudje pa crkujejo. Zaradi vas. In upravljate svojega dela. In Janez posedi, ti si najbolj odgovoren v tem trenutku. Čez 2 dni boš dobil porcijo svojega dreka na glavo. Združeni narodi so letos konec julija sprejeli odlok, da bojo začeli pobirati biometrične podatke. Ne? To je digitalen odtis. Dlani ali kakorkoli prstov, ne? In očesa. Tehnologija tega vojaškega kompleksa, ne? V Ameriki je izginil 21, ne milijard, 3 milijard denarja, ne? Se ga uporabilo vse za vojaško industrijo. Vojska preko DARPE, ne? In preko HARPA v bistvu dela vreme in so zdaj sesuli Ameriko. In tudi se suvajo cel svet. Dajte povedati, no, ljudem. Ves je straha, ne? Vi se bojite, ne? Vi se bojite, da vas bojo Amerikanci, da vas bojo Rusi, da vas bojo Brusel. Ne? Vi se bojite. Ja, dajte se gor malo z lastnikom zemlje pomeniti, no, kako naprej. Jaz ne hodim v cerko. Jaz sem ta prvi, ki bom zahteval, da da RKC vso zemljo nazaj. Duhovnike pa njihove žene bomo poslali na duhovne vaje v Vatikan. Bojo šli pogledati tega njihovega boga. Ja, kje ga bojo šli pogledati, da ga vidijo? Vatikan je država. In Vatikan ne more odločati v naši usodi, ker je to druga država. In Vatikan je okupiral pol Slovenije. A te bumbari duhovniški so se prodali za dna. To so darovi za boga. A razumeš? A res? A Bog je denar naredil? Hm? Lej, tale ženska, lej, tale. Tole je boginja iz Babilona. Ne? In tle gor je dragi podpisan, zmaj. A vi veste, da je to vse okultizem na tem denarju. In vas skrbi, kva muzejka ni denarja. Dajte prašati tamle srno, kako ona preživi brez socialne podpore. Dajte pašati vrabca. Živali so bolj pametni kot ljudje, to veste. Oni živijo v lepših prostorih, kot mi. Ma vi se valamo v plastiki, pa v kemikalijah, pa v elektromagnetnem sevanju. Dajmo nehati, no, prosim, dajmo nehati. Dajmo nehati, vzemite jabuk, sedite se dol, popraskajte se malo po glavi in rečite, kam to gre. Zdaj, čez 2 dni bo prišel van dokumentarc o škodljivosti bisfenola A kemikalije. Zaradi tega bisfenola
je 16% zmedenih ljudi, spolno dezorientiranih, LGBTX, ne vem kva še, Y, neplodnost, rak na dojki, rak na prostati. A v redu, jaz vam imam še veliko zapovedati, tako da me sam primer proste. Jaz sem zelo nepredvidljiv in če bom se čutil ogroženega, se bom branil in pač bom mogel kakšen umreti. Jaz ne mislim umreti zaradi enega idiota. Vam je jasno, branil se bom do konca. In letos bomo sesul RKC cerkev, ta njihov 2000-letni mir. Mit. Ne mir, vojno so delali skozi. Vlada, ti, ko se kurbaš s hudičem, narod ti bo sodil, ne. Tako da, policija. Lejte, dajte se spremeniti res v plave angele. Miličniki so bili v Jugoslaviji, ne. Cenjeni ljudje. Vi ste pa dacari. Ljudje se vas bojijo. Ljudje se vas bojijo, izogibajo se vas. Vi frajarte. Vi ste, ne vem, v kjerem filmu ste, v hollywoodskem. A veste? Ljudje se vas bojijo. Vi sejete strah. Strah sejete po Sloveniji. Ker se bojite za svoje službe. Pa ne rabite v službo hoditi, daj pej dam na vrt. Vrt bomo dobro letos nazaj od RKC cerkve. Vojska. Zdaj nove vojake sprejemajo, 19-letni. Sem včeraj gledal na Morso. Ja, sem navdušen, bi rad, da se zanimam za orožje. Ne. Me zanima adrenalin, super, bravo. In pole mesec spodaj napišem. Jaz bi tudi bil, jaz bi tudi klov drugi ljudi. Koliko nedanih je pa treba poklad za plačo. Razumete. Tole, kar se dogaja na meji s Hrvaškom, ne, je navaden blef, je pesek oči. V zadju se dogaja to, da bo padel asteroid na zemljo. Ne. To se ve že kar ne 4-5 let. In tudi v svetnem pismu je napisano, da bo padel mlinski kamen. Padel bo Amerik, pa še kje drugi. In nehajte izvajati genocid, ki tisti, ki slušate hudiče, vam zagotavljam, da boste zgubili bitko. Zagotavljam vam, da boste zgubili bitko. In ne prodajajte se več za denar. Pa še nekaj vam povedal. Strah ni od stvarnika zemlje, od Boga. Ampak je od Satana. Konc meseca bo išla vam knjiga o Enohu, ki govori, da je 12.000 let nazaj nekje so prišli angeli na zemljo. In so se vzeli človeške žene in so jih zaplodili in so rodile velikane. In te velikane so bili zlobni. In so požarali vse možno, kar je laufali. Veliki so bili pa 135 metrov. Zdaj nekaj velikanov teh je o tem pa kdaj drugič. Glavno imamo vse rešitve. Nehajte se klat, ker ste prav smešni že. No. Žalostni, smešni, pa začnite piti vodo izvirsko, ker drugače bo šel DNK v maloro.